prikradejo, da tvoj zobek pod blazino za darilo menjajo. Ukradeno darilo. Če si tak kot Franček in rad žvižgaš, ti lahko razmajan zob dela velike težave. In kjerkoli se kak zob maje, zanj izve zobna miška. Ali veste, kakšna je? Mami! Poglejte jo, tukaj le ena. Ja, Franček, kaj pa je? O, mami, zob sem izgubil, ne morem več žvižgati. Prav zanima me, kaj bo Elza, kraljica zobnih mišk, dala Frančku za njegov mlečni zobek. Stoj! Oh, kocke. To ni v redu. Nadaljuj. A že vem. Vi vedno vse veste, vaše veličanstvo. Čarobna piščalka. Za prvi mlečni zob mu dajte čarobno piščalko, da bo pravi mož. Zobne miške najraje potujejo pod zemljo. Pridi, Tine, rekla sva, da bova Arturja počakala pri Frančkovi hiši. Oh, ne, poglej, živi točno nad podganim brlogom, črne podgane. Črne podgane, te so najhujše na svetu, previdna morava biti, Tine. Podgane so v Frančkovem stanovanju prav takrat kradle sir. Rupert, podgani kralj, je rad dobival darila. Še posebej, če niso bila namenjena njemu. In tukaj nastopi Artur, prijatelj zobnih mišk. No, kam sta se skrila? Gizelca, kaj je s tabo? Ljubica, reci kaj, prosim. Vso hišo boš zbudila. Darilo! Rupert je ukradel darilo! Potem je konec, vrniva se. Ne bodi smešen, nalogo morava opraviti hitro. Artur, to se vendar sliši Gizelco, v težavah je. Ampak kako bi pa prišel noter? Poskusil bom skozi dimnik. Ja, videti bi mogel tisto miške, ko sem jo zadev. Ja, ti je, kdo pa je sunul sir? Sir, kakšen sir? Sir, pljuni ven, sir, pljuni ven, sir. Odkot se je pa ta vzel? Zapiskaj na piščalko, Tine, ne pozabi, da je čarobna. Au, pošast! Daj no, pridi ven, če si upaš. Vidiš, dobro sem jih prestrašil. Hvala, Artur, rešil si nama življenje. No, Gizelca je kljub težavam Frančkov zob zamenjala za darilo. Tako. Zdaj pa jo pobrišimo. Kaj je to? Krasno. Ampak vsi niso bili zadovoljni s Frančkovo piščalko. Ne, nehaj! Ta kraval! Pustite me spat! Nehajte s tem kravalom! Zaspiš prav potiho, miške se prikradejo.